Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. V tokratni oddaji v studiju gostimo starega ali bivšega predsednika veteranov vojne za Slovenije Zasavje, Marjana Dolinška in novoizvoljenega predsednika veteranov vojne za Slovenijo Zasavje, gospoda Boža Majcna. Dobrodošli oba v studiju. Lep pozdrav sem skupaj. Ko smo imeli volitve, tudi sam sem član veteranov vojne za Slovenijo, smo se nekako dogovorili, da bomo tam posneli kratko izjavo, kaj več bomo pa povedali v studiju. Pa mogoče res je zdaj priložen za to. 8 let ste bili predsednik veteranov, zasavskih veteranov in verjamem, da se je veliko zgodilo v tem času. Mogoče nekaj tistih ključnih momentov? Ja, res je. 8 let po eni strani je zelo hitro minilo, vendar je to le en obdobje, gre za 2 mandata in jaz sem vesel, da sem lahko soustvaril, dal svoj prispevek k vodenju in aktivnostim vojnih veteranov v Zasavju. Zdaj, če naštejem sam par glavnih podarkov zadnjih teh 8 let, kaj so bile glavne aktivnosti. Tukaj moram poudariti, da smo kmalo po moji izvolitvi pristopili k podpisu veteranskih in domoljubnih organizacij v Zasavju o medsebojnem sodelovanju. In v praksi, v teh letih se je zelo utrdilo skozi celo leto to medsebojno sodelovanje in mislim, da je to ključnega pomena, kajti posameznik sam ne more prosperirati medsebojno sodelovanje in druženje in pa tudi izmenjava dobrih izkušenj, pa mislim, da so ključnega pomena. In tukaj lahko rečem, da sem vesel, da se je to na terenu v Zasavju prijelo. Tako imamo skupne aktivnosti okolo srednjih prireditev, proslav, ki jih prirejajo tako naša organizacija kot Združenje borcev za vrednote NOB Trbovlje Zagorje Hrastnik, potem Policijsko veteransko društvo Sever in pa društvo Rudolfa Maestra. Tukaj mislim, da se bo to v prihodnje nadaljevalo v tej smeri, kakor je bilo, še mogoče kakšna nadgradnja. Zdaj, če grem naprej, moram reči, da je bil velik napredek narejen pri sami afirmaciji in prepoznavnosti naše organizacije tako v Zasavju, kot tudi širom po Sloveniji. Zdaj širom po Sloveniji preprosto zaradi tega, ker imamo sekcijo pohodnikov, ki ponašajo naše ime vsako leto z pohodom Kum Triglav in na svoji poti promovirajo našo organizacijo in pa tudi vse tri naše zasavske občine. No, ta pot se imenuje po še enem veteranu, ki je žal pokojni, po Lojzu Juratovcu. Ne? Tako, to se zdaj imenuje Lojzov pohod, v njegov spomin, ki je bil tudi pobudnik tega in tudi sam vnet pohodnik, veteran. Prvič se je udeležil, ampak takrat je bil že bolan, ne? Prvič je sodeloval, sam pač ni pač hodil, ker je pač ga že... Po kolesa sva prišla skupaj, tako je, se spomnim. Tako je, pri tem prvem pohodu. Tako da je okoli tega to. Moram pa reči, da tudi v tem 8-letnem obdobju je bilo kar tako kot vsako leto organiziramo na KUM-u srednjo zasavsko veteransko proslavo ob dnevu državnosti in spomin
obrambe Kuma. No, mimo grede, vi ste bili tudi takrat v času osamosvojitvene vojne, takrat ob letalskem napadu na Kumu. Ne? Verjetno spomin sicer ne more biti najlepši, ne? Ker šlo je, ker hudo je bil ranjen en vaš sovojak, ne? In ki je potem tudi kasnejših letih umrl. Ne? No, spomini na to ravno zaradi teh dogodkov niso lepi. Vendar zgodilo se je to, kar se je. Pomembno je, da ni bilo huje, žal pa, da je pač zadobil rane en pripadnik Ivan Starina in pa tudi ostalih sedem, ki so zadobili manjše rane, ampak tudi tega ne bi bilo treba. V glavnem na Kumu se vsako leto tradicionalno dobivamo, kjer se družimo in pa spomnimo teh dogodkov, spomnimo dogodkov iz leta 91. Tukaj moram omeniti, da je bila še bolj svečana kot običajno ob 20-letnici samostojne Slovenije v mesecu juniju, kjer je bil gost in slavnostni govornik tudi predsednik države, takrat dr. Danilo Tirk. Veliko drugih dogodkov se je še zgodilo, vendar potem bi bili verjetno malo predolgi, če bi vse našteval. Jaz, če se takole spominam v teh 8 let nazaj sprehodem, veliko stvari smo postorili in skupaj z ekipo, s predsedstvom, vsak je pridodal svoj košček in lahko smo ponosni, da so nas tudi v vseh treh občinah sprejeli zelo pozitivno, tudi pomoč občin pri samem financiranju. Ene občine bolj, druge pač žal manj, je manj posluha, vendar jaz sem prepričan, da bomo v prihodnjih letih z novim mandatom, novi predsednik, da bodo stvari se še nadgradile. No, vse kar, kaj se je pa takrat v času samosvojitvene vojne dogajalo na širšem področju Zasavja, je pa tako posnetega, mislim, da smo pripravili vsaj nekaj oddaj, ki so tudi na YouTube-u ETV-ja, ne, tako da si lahko ljudje kadarkoli ogledajo te oddaje, kako se posamezni akteri spominjajo teh osamosvojitvenih dogodkov, ne? Pa tudi v samem arhivu, v pisarni veteranov. Ne? Tega gradiva v teh 8 letih prav, da ste to izpostavili. Pač to je pomemben del, da se ohranja in ustvarja arhiv, kajti ko nas ne bo, zanamcem, da ostane gradivo, material v kakršnekoli obliki, da lahko vidijo, kaj in kako je bilo, ker če pogledamo tudi daljno zgodovino nazaj, če danes ne bi prijel, imeli to možnost, da vzamemo zapiske ali knjigo v roke, ne bi za določene dogodke sploh vedeli. Ravno tako pa naša polpretekla zgodovina, posebej se prav naše osamosvojitvene procese, ki so se začeli z letom 88 nekje in pa potem z zavarovanjem, z orožjem leta 91, kjer smo bili akteri, pač vojaki, tisti, ki smo nosili uniformo in dali svoj prispevek k naši novi domovini in osamosvojitvenih procesom. No, se mogoče potem v nadaljevanju pogovora še kakšno besedo, zakaj je tako malo tega v osnovnih šolah. Ne? Čas je že, da se sprehodimo tudi skozi vašo vojaško, veteransko pot. Kako se je začela? Kdaj ste se srečali sploh z vojsko pa z veterani? Ja, vojaški rok sem šel služiti 79. leta, šolo za rezervne oficire v Šentvidu. No, takrat so me celo prepričali, da sem za 3 leta nastopil kot aktivni vojaški oficir po pogodbi
bil sem poveljnik ene karavle na Jezerskem, kjer sem pač služboval 3 leta. Malo na to ugotovil, da to poklic ni za me in sem se vrnil nazaj v trgovski poklic. Namreč prvo šolo, ko sem jo končal, je bila trgovska šola in se potem ob delu izobraževal na pravo poslovodsko šolo. Potem sem 88. leta stopil v vrste teritorialne obrambe v občinskem štabu Hrastnika, sem se zaposlil kot logistik, takrat so nam rekli skladiščnik. V bistvu je bil vpet v vse samo osamosvojitvene priprave, od tistega odzema orožja, predaje orožja, kako sem pol orožje na svoje roke nazaj probil spraviti iz vojaškega skladišča. Tako da, je to uspelo? Dobro vem. Ja, po moji evidenci, kateri sem vodil, sem več kot 75% orožja na svoje roke nazaj znosil v hrastniško skladišče. Ga je bilo kaj težko oddati prej? Zelo težko, ampak to je zadeva, katero v bistvu ne moreš nikdar pozabiti. Vem, da je to bilo na petek. Petek smo mi to orožje morali dati zjutraj, ker so pač vojaška vozila bila pred našim skladiščem in takrat ni bilo drugega kot samo ukaz zveznega predsedstva, da je treba orožje predati. Popoldan je slovensko predsedstvo z našim predsednikom Milanom Kučanom dalo ukaz, da tega orožja ni treba predajati in zato tisto orožje, ki smo ga v vrstah teritorialne obrambe uspeli ohraniti, je po mojem prepričanju posledica tega njegovega ukaza. Zjutraj pa tega ukaza še ni bilo in zato je to orožje pač bilo predano. In normalno, da je težko predajati orožje, katerega veš, da so v bistvu davkoplačevalci posameznih občin kupli z občinskega proračuna. To se je takrat tako delalo in pravim, moja vest je dokaj mirna, ker sem uspel kar veliko tega povrniti nazaj. No, mimo grede, kako? Ja, dobesedno tako, da mi je zagorski kolega, na primer, posodil zelene obarvan tamov tovornjaček z registarsko tablico TO. Pravilo je bilo pa takrat tako, da je mogel komandant občinskega štaba dati vlogo komandantu vojašnice Celje, da bomo to orožje potrebovali za izvajanje vaj. Normalno, da sem se mogel te prvi oglasiti v vojašnici, da mi je komandant podpisal odobritev, da to vzamem ven. Šel sem potem v skladišče Bežigrad, sam, odklenil vrata, tam ni bilo nikogar, ker govorimo o zelo velikem skladišču in potem vidiš, kako je težko prijeti 60 kg težek zaboj, pa ga dati na tovornjaček, pa ne enega. Po 40 zabojev sem naenkrat pelil. Se pravi, doma smo to lepo razložili, spravili nazaj v skladišče zakleno. Po enem tednu sem pa prvič, pa drugič vrnil prazne zaboje. Pa nihče je pregledal? Noben ni pregledal. Ko sem pač po treh izvzemih videl, da nihče ne vrača, potem tudi nisem več vračal praznih zabojev. Mm-hmm. Ja, tako. Sicer te je bilo takrat kar zdaj strah. Zdaj se zgleda to kar tako, pa ni bilo čisto tako. Ne. Lejte, to je pač vest ti ne da, da bi nekaj moreš ukreniti. In jaz sem to nekje slišal, da so v drugih štabih tako delali. Jaz, ko sem prvič probil in ko sem videl, da me niso dobili pri tem, sem probil še vsega skupaj 6-7-krat. Če bi vas pa dobili, bi bilo pa ja, verjetno težava. Bi bila moja žena kar dolg časa sama, ker njih smo s kolegi računali, da bi se zdajle mogoče izteklo tisto obdobje, ko bi unek, ko so takrat izdal domovino zaprl, se pravi bi zdaj nekje v teh letih prišel mogoče iz tistega zapora, tam dol nekje iz Niša. Kako je bilo potem med samo osamosvojitvijo? No, med samo osamosvojitvijo sem, v bistvu začel sem takrat v hrastniškem štabu, ko smo mobilizirali vojni štab v hrastniškem štabu, je pa prišlo do prve reorganizacije. Združili smo se namreč v območnem štabu v Trbovljah, pa sem začel v bistvu delati tukaj, bil sestavni del vseh tistih aktivnosti, ko smo sklicvali enote, jih opremljali, jih oboroževali. Tudi v Hrastnik sem ogromno mogel se voziti, ker je bilo pač tam tudi treba enote opremljati. S tem pa še vedno sem bil kao hrastniški član štaba. Tako da bilo je kar dobro. V bistvu me v tistem času žena ni videla skoraj več kot pol leta. Na predstavitvi, ko ste se predstavili na volilnem zboru veteranov, ste omenili, da
lahko rečete, tako posvečeno ste dejali, da vas je bilo dvakrat pa res kar precej strah. Lahko to malce ponovite? Zdaj, vojaki ponovadi ne govorijo, da jih je strah, ampak jaz tudi iz svojih lastnih izkušenj povem, da dobiš še tak čuden občutek, sicer vas v ponosu, ko pridejo po tebe in reče, zdaj boš pa šel obrani domovino, ne veš, kam greš in čutiš nekaj, en strah vzadaj tudi. Ja. Ne? Ne zdaj tistega paničnega, ampak ja. Takšen pozitivni strah. Ne? Spoštovanje bolj kot ne. Ja. Jaz pravim, da je vsak človek živo bitje in vsakega človeka je strah. Tist, ko pravi, da ga ni strah, laže. Laže. Je pa umetnost, kako znaš strah premagati. Kolegi veterani vejo, veste, da smo imeli takrat v Zasavju v bistvu tri take odmevne akcije. Prva je sigurno bila napad na Kum, druga je bila naprimer blokada vojno-rehabilitacijskega centra v Rimskih Toplicah. Tu v bistvu se ne šteje, da je šlo nekako za vojaško akcijo, ker je tu le bila zdravstvena ustanova in tam nismo nastopili tako z orožjem, avtoritativno. Je pa bilo to nekako vojaško zdravilišče, kjer so bili oficiri na ja. Zdravljenju, recimo. Ja. Ne? Ja. So no, lahko koristili te kapacitete. Tako, tako, tako. No in tretja, ta moja vloga je pa bila, meni je v bistvu komandant Piškur Matjaž dal nalogo, da se odpravim v Laško, tam se znanim Laški diverzantski vod, da imamo nalogo, da zasedemo vojaško skladišče v Pečovniku. Namreč Laška občina je takrat po tej reorganizaciji spadala v 81. območni štab, ko je imel sedež v Trbovljah. Zato no, sem takrat dejal širše področje Zasavja, ne? Tako, tako. Ne samo tri zasavske občine. Ja. No in ko sem v bistvu se odpeljal, pa pripeljal tja do Laškega, ko sem fante seznano, kako nalogo imamo, sem v bistvu pri vseh članih videl, da so pa začeli razmišljati, da zdaj se bo pa pač nekaj dogajalo. Bil je ukaz, da se razdeli strelivo, vzeli smo ročne bombe, tromblonske mine, vse to, kar smo takrat imeli in se odpravili na pobočje nad Pečovnikom. Ko smo tam prispeli, smo dejansko vozila pustili tle zavarovana. Mi smo se pa pač pripravili, da bomo šli peš pa upravili to nalogo. No, takrat me je bilo, priznam, strah, v bistvu sem se odvojil od skupine, šel v gost, tuhtu kaj, kako naprej delati, ampak ko vidiš tistih 30 ljudi, ko so tam isto tako premagovali strah kot jaz, potem je tist ključni trenutek mora nastopiti, ko pač rečeš, zadeva je taka, naloga je, vojaki smo, zato nas domovina ne nazadnje plačuje in v bistvu sem takrat ta strah umaknil v zadje, stopil do fantov, pač izdal kratko povelje za premik, kljub temu, da je bil vod pod poveljstvom poveljnika tega voda, je nekako to organizacijo prepustil meni. V bistvu smo se potem v taki zavarovani koloni pomikali proti skladišču, da smo v skladišče prišli iz zgornjega dela tega območja. Tam smo napravili polkrožno obrambo, to se je kar dogajalo v poznih popoldanskih urah, ampak ker je bil to juni, je bilo, dan je bil še kukar tukaj dolg. Polkrožno smo obkolili to vojašnico, videli, da je na vhodu en stražar, dali smo našemu ostrostrelcu nalogo, da tega stražarja pokrije, če se bo kaj preveč odzval na naš napad, je jasna naloga njegova. Ne? Jaz, poveljnik voda, pa še trije teritorijalci smo se pa potem priplazili do žične ograje, ko je pač to skladišče bilo zavarovano. Jaz sem za ta namen sabo vzel celo ta nož iz avtomatske puške, ko ga lahko uporabljaš tudi kot klešče. Prešipnali smo to ograjo, te prvo pretipali, če ni kaka žica kot signal v stražarnico, bila je samo navadna bodeča žica, se priplazili tej stražarnici na 15 metrov in ker nismo imeli drugega sredstva, kot da bi upozorili vojake tam notri, da smo mi tukaj, sem pač izdal ukaz z kratko povelje, da smo po strehi stražarnice vsak od nas petih spustili en rafal. No, v tistem trenutku je poveljnik straže, ki je bil en vodnik, začel piti, da naj nehamo strela, da so se pripravljeni pogajati. Jaz sem predvideval, da bo do tega prišlo, zato sem, ko sem šel iz Trbovelj, tudi v žep dal eno belo krpico, s katero sem potem
pokazal, kje smo, se razorožil, poveljniku voda pa naročil, daj mi 5 minut, če me po 5 minutih ne bo nazaj, me ni več. Pa vi naredite svoje, pa In? Odprite ogen, pa zajamte to posadko. V bistvu sem šel brez orožja do teh vojakov, presenečen jih pač mečken zblefiral, rekel, a samo 12 vas je, mi smo pa mislili, da vas je en vod, pa smo zato s celo četo prišli tukaj. Moram reči, da eden od teh poveljnikov straže je bil takoj pripravljen, da se predajo, drugi, ko ste se zvedel, da je ta bil Hrvat, ta drug vodnik je bil pa srbske narodnosti, ta je pa hotel blefirati, da jih je več, pa da so zdaj iz vojašnice poslali okrepitve in da naj mečken zdržimo, ne. Jaz sem pa vedel, da iz vojašnice ni bilo moč priditi, ker vem, da ste tudi vi bili takrat v tistih vrstah, ko so držali blokado celjske vojašnice, zato smo pač to nalogo speljali tako. Hvala Bogu, me je poveljnik voda po 2-3 minutah že poklical. Takrat sem še bil v bistvu poročnik. Poročnik Majce, naj je vse v redu z vami? Ja, povedal sem, da je še vse v redu in ko so slišali to, da so res naši fanti tam okrog, so odložili orožje. Jaz sem poklical to peterico, potem so vsi vojaki odložili orožje, preiskali smo jih, ugotovili, da je še en vojak gor bil na zavarovanju v teh zgornjih objektih, tudi njega smo pripeljali nazaj in se potem, ko sem z radijsko postajo obvestil poveljnika Piškurja, da je pač naloga končana, spustili proti Savinji, po tej cesti navzdol. Rede sem takrat rekel, da naj mi pošle en tovornjak ali pa avtobus, da bomo naših 30 teritorijalcev pa teh 12 ujetih odpeljali v zapor. Tako se je takrat z ujetniki delalo. V bistvu situacija, ko je kasneje sledila, ima srečni konec, lahko bi bil pa zelo nesrečni konec, ker moji kolegi iz trboljskega štaba so mi hoteli narediti slugo, pa so iz mobiliziranih vozil sestavili kolono enih 10 terenskih avtomobilov. Se pravi, rekli so, da bojo prišli čist gor do nas, pa da nam bojo prehranili tistih par korakov do Savinje, do kje sem izvedel, da bi lahko več avto prišel. V bistvu je ta premik naše kolone pa ujetnikov potekal že v mraku. In moram reči, da me je bilo pa te drugi strah, ko sem videl to kolono terenskih vozil, kako se premika po cesti navzgor proti Pečovniku. In takrat sem prvič pomislil, da je pa tista pomoč iz vojašnice res na poti. Hitro sem izdal ukaz, da smo ujetnike porinili iz ceste v potok. Dva naše teritorijalca sta jih zavarovala. Mi ostali smo pa zalegli po bankini pa čakali. Rekel sem, da naj čakajo, dokler bom jaz na mojo reakcijo. Jaz moram prvi streljati, potem bote vi, ko bom videl, kaj je. Moram reči, da je v prvem vozilu sta bila kolega iz Zagorja Šuštarju Rado pa Lazniku Viktor iz Trbovlj in hvala Bogu, da sta se peljala v vozilu Lada Niva. Kako spoznaš Lado Nivo? Vedel sem, da vojska jih takrat ni imela v svoji opremi. Lado pa poznaš po okroglih lučeh z 4-glatimi žmigovci nad lučkami. Sreča, da sta dala ta avto kot prvo vozilo v koloni in ko sem jaz videl lučke, sem vedel, da je to Niva, Lado Niva, vojska nima in zato nisem strelil. Če pa ta avto ne bi bil, bi pa mislim, da odprl ogen in da bi se v bistvu naredilo tist, kar se ne bi nihče želel. Naši bi naše ustavili. No, to je bilo. Zanimiva zgodba, ne? Ja. Mislim, vse ni zgodba, ne? Ampak nekako resnična pripoved, ja. Je bilo veliko orožja? Tam veliko dobili? V bistvu je skladišče že bilo Spraznjeno, dokaj spraznjeno. Mislim, da smo par 100 kg eksplozivnih sredstev, pa nekaj min, da je še ostalo noter. No, pa to orožje, ko smo teh vojakov zasegli z oborožitvijo, je bilo potem dobro. Kaj se pa z vojaki potem zgodilo? Kje so bili nastanjeni? Ja, vojake smo zapeljali tle do glavne policijske postaje v Celju. To je tle, ko je ta prva trgovina Tuš nastala. Tam smo jih predali. Moram reči, da tudi takrat sem nekje bral od te ženevske konvencije, da je podčasnikom potrebno in časnikom pustiti orožje. Jaz sem takrat njima odvzel okvir, poln okvir od pištole,
Pištolo samo sem imam pa pusto. To sem nekje prebral, da je to Ženevska konvencija določa. No, ko smo te vojake prepeljali tle policajem, sem pač povedal, da sem iz Trbovelj, z Laškim diverzantskim vodom smo zajeli pa prepeljali teh 12 vojakov, da sta dva, da imata še pištolo in prva reakcija policistov, takrat še milično, ko je normalno bila, dej pej do njih pa najti te dve pištole data, pa bomo potem jim mi vrnali, če bo treba. Tako da sem šel še enkrat do teh obeh vodnikov, odzel te pištole, jih predal policistom in potem so jih oni nastanili v teh svojih prostorih za pridržanje in kasneje so bili s tistim transportom pripeljani in v bistvu so končne vojne aktivnosti pričakali v tem zbirnem centru za bivše za vojake takratne jugoslovanske armade na dolu pri Hrastniku. Uh-huh, ker jim je bilo nič hudo, ne? Nič hudo. Sicer oni so hotel prikazati, da so jih miličniki in teritorialci takrat mečken hoteli kao zastrupljati za tem zrakom, ampak v bistvu je šla samo, reakcija je bila takrat taka, ker je tist zračni alarm nastal ta dan, so jih za zaščito potisnali v ta zaprti rov, hoteli so jih pač oborovati, ampak kakor jaz vem, se ni nobenemu nič hudega naredili, niso bili lačni, niso bili žejni, celo za preobleč so jim zagotovili civilne trenirke, tako da so bili po tej, ko so se te vojne aktivnosti končale, vsi bili poslani domov. No. Še nekaj za naš arhiv, ne, Marjan? Tako. Kako se je pa po osamosvojitvi nadaljevala vaša poklicna pot? Ja, se pravi, 92. ko so se te vojne aktivnosti ostavile, je prišlo do ponovne reorganizacije. Nekako je prišla direktiva, da najmlajši člani štabov odidejo v enote teritorialne obrambe, ki so že novačile slovenske fante za služenje vojaškega roka. No, iz Trbovelj smo takrat odšli trije. Jaz, pokojni Vimer Davor iz Laškega in pa sam komandant Matjaž Piškur. On je prevzel poveljstvo nad brigado. Jaz sem bil pa kot eden mlajših članov takrat postavljen v celjski bataljon, ko so ga pač formirali in sem tam prevzel pehotni vod. V bistvu sem ta vod vodil samo eno leto. Kmal sem dobil ponudbo, glede na moje logistične izkušnje, če sem pripravljen prevzeti vodenje logistike v bataljonu. Normalno, da sem to funkcijo prevzel. Moj poveljnik je bil takrat v bistvu Hrastničan, ki je kariero delal v jugoslovanski vojski, pravočasno pristopil. To je bil Mihael Cvojteh. Mi da smo se spoznala, ker smo celo v osnovni šoli bila sošolca. No, v bistvu sem takrat prevzel vodenje logistike v bataljonu in to delo upravljal celih 12 let. V tem času sem končal fakulteto za upravo, se izobraževal. Kasneje sem vpisal še specializacijo študija o menedžmentu v koprski fakulteti, tudi tu končal. Končal v bistvu vse izpite razen enega, da bi lahko začel pisati magistersko nalogo. No, pa sem rekel, bom pa tudi delal potem, ko bom v penziji. No, in to zdaj delate, ne? Če po prvic povem, tega časa zdaj trenutno ni. Imam pa namen to končati, ker mi spravim vsako šolanje pa izobraževanje je koristno pa potrebno, da malo kravžaš možgančke. V bistvu sem po 12 letih bil predstavljen v generalštab Slovenske vojske, kjer sem upravljal dela v logističnem sektorju, vodenje logistike pravila, delovanja logistike. 2004. leta bil poslan na višji štabni izobraževanje za pridobitev čina majorja, leta 2005 bil povišen v čin majorja in predstavljen v sektor za opremljanje na generalštabu, ki se je pa bavil takrat z opremljanjem, nakupom opreme, nabavo opreme za vojaške potrebe in v bistvu tam opravljal delo naslednje 4 leta do 2010, ko sem odšel na eno nalogo v Italijo v poveljstvu NATO poveljstvo za hitro posredovanje, sem upravljal naloge častnika za premike in transport, častno predstavljal Slovenijo, moja žena je bila takrat zraven, hčerka je ostala doma, dokončala študij prevajalstva angleškega in pa geografije, tako da smo v bistvu 2 leti z ženo preživela v Italiji, no in ko sem se leta 2012 vrnil julija iz Italije, sem bil v bistvu septembra istega leta upokojen. To je moja življenjska pot. Kolega Marjan me je našel in
tako smo se nekak dogovorila, da bo predlagal moje imenovanje za kot predsednika za vodenje te naše organizacije. In nekako je tudi Marjan bilo vrsta nekako na Hrastničanah, na Hrastničanih, ne? Zdaj pred vami je bil predsednik gospod Piškur, ki je iz Trbovelj, ne? Potem dva mandata vi iz Zagorja, čeprav nekaj časa tudi Trboveljčan, ne, Dobovčan. In nekako je vrsta prišla na Hrastničana. Vem, da smo imeli te razprave nekako v, na predsedstvu, ko sem bil še sam del predsedstva. Ampak čeprav to ni bilo nekako zacementirano. Ne? Če bi se kdo drug pojavil, tudi ne bi bil to zdaj razlog, ker ni Hrastničan. Ne? No, res je, vmes moram reči, da je bil še dva mandata Čibej Jože. Seveda, ja. Tudi ta prvi Trbovčan, potem Zagorjan, še zdaj je Zagorjan. Ista zgodba je bila z mano, tako da nekako je pa nepisano pravilo korektno, da gre Zagorje, Trbovlje, Hrastnik tudi enako zastopanost v predsedstvu. In mislim, da je prav, da je zdaj na vrsti bil kolega iz Hrastnika, Božo, in mislim, da smo imeli srečo, zelo posrečno roko s svojimi aktivnostmi, kot je že prej povedal, je bil zelo aktiven in prepričan sem, da bo te aktivnosti zdaj v tej novi funkciji, novi predsednik veteranov vojne za Slovenijo za Savje nadaljeval. No, in glede, da je to zelo zanimiva zgodba, ta resnični dogodek glede tega skladišča, verjamem, da je tudi pravi človek za kaj povedati osnovnošolcem, ker žal, ne, naša država vseh teh letih ni poskrbela, da bi o osamosvojitveni vojni, o teh osamosvojitvenih dogodkih v osnovni šoli vedeli kaj več. Zdaj, ko ste predlagali ta praznik Dan suverenosti 25. oktobra, bo vsako leto, ko je zadnji vojak JLA zapustil prek pristanišča Koper slovensko ozemlje, so potem eno na neki televiziji, mislim, da na Planet TV, posneli eno zanimivo anketo, če poznajo poslanci državne praznike, te ta največje, ne, ki se nekako dotikajo osamosvojitve. Ja, dva sta bila res, no, tista, ki sta vedela. Vse ostale je bilo pa prav žalostno spremljati, ne, bi se človek kar zjokal. Ampak se slikajo po osnovnih šolah v teh učbenikih zgodovinskih zelo podobna, tragikomična, ne? Tukaj mora biti ta prvi do sebe kritičen, to, kar ste ugotovili in kar je bilo slišati, drži. Ta prvi, mi sami premal vemo o naši polpretekli zgodovini, o dogodkih. Dobro, tisti, ki smo bili akteri, verjetno vemo bistveno več, vendar drugače pa državljani naše Republike Slovenije pa žal vedo premalo. Tudi ta ugotovitev res je tudi med poslanci je žalostno, da ne vedo saj tiste praznike, to so samo dva, zdaj je to tretji praznik, ki se nanaša na osamosvojitev naše Slovenije. In da ne bi šli še v druge praznike, ki jih imamo v enem letu, ki so ravno tako na nek način pomembni, vendar tukaj nas čaka še zelo veliko, veliko dela od tega osveščanja, predvsem v šolah, na mladih ljudeh in tako naprej. Tukaj čaka delo veliko. In mislim, da je zdaj zadnji čas, resnično zadnji čas, drug let bomo praznovali 25-letnico samostojnosti, da na tem področju začnemo kaj stvari premikati, da bomo lahko čez nekaj let mirni, da smo pustili zanamcem, da so osveščeni, da imajo nek odnos do domovine, do države, v kateri so bivajo, lahko govorijo slovenski jezik in tako naprej. No, se
če omenim recimo dva, ki resnično nista vedela, Möderndorfer in Violeta Tomić, ne, dva poslanca, in če to gleda nek osnovnošolec, ne, pa verjamem, da si je to pogledal, ker je veliko se krožilo po spletu, po teh državnih omrežjih, potem si lahko reče, če predstavniki, najvišji predstavniki države v državnem zboru tega ne vedo, predvidevam, če bi vas vprašali v državnem zboru, da veste, ne, je potem se lahko res vpraša, vse, zakaj pa treba meni vedeti. Sploh še, ne, vi ste si ogledali učbenik. Ja. Ste bili tudi razočarani, ne? Jaz sem čez vikend mečken pogledal učbenik 7. razreda o domovinski vzgoji in bil šokiran. V bistvu naša osamosvojitvena vojna se v tem učbeniku omenja samo na v dveh, treh stavkih in nič več. Dejansko je treba narediti, kako kar je kolega Marjan rekel, udeležil sem se parih predavanj na to temo in tudi strokovno mnenje je, da je zgodovino potrebno zapisati in zacementirati. Se pravi, kaj se je dogajalo 91. jasno doreči in to spraviti v naše učbenike. Veliko bolj obširno, kakor se to zdaj dogaja. Res bom še probal priti do tega zgodovinskega učbenika. Se pravi, v učbeniku domovinske vzgoje je to zelo malo napisano, skoraj nič. Domovinske. Domovinska vzgoja. Dobili smo svojo državo, ne? In... Ja. In otroke v bistvu niti ne moramo kriviti, da v tej zadevi ne vejo, če jih pa nihče ne uči v tem, ne? Tako je. Sploh pa potem, pa, ko še slišajo visoke predstavnike države, ja, ki pa ne vejo ali pa se še celo norčujejo potem, ne? Kot, no, saj vem, ne? Ja. Saj vem, ne? Ampak sami ne povedo, je pa potem še to bolj žalostno. Se da tu kaj postoriti tudi preko teh lokalnih organizacij veteranov vojne za Slovenijo, kot je vaše. Torej, da se gre po osnovnih šolah, mogoče po srednjih šolah, tudi ne bi bilo nič narobe, in se kaj pove o vašem dogodku, ki ste ga opisali, o dogodku, katerega je bil priča Marjan Dolinšek. Ne? Se da tudi preko tega kaj? Torej, ko sem prevzel vodenje te organizacije po Marjanu, moram reči, da sem se znajdel kar pred tako težko nalogo. Marjan je to funkcijo upravljal zelo veliko vnemo in meni ne čaka lahko delo. Je pa, imeli smo že prejšnji teden prvi sestanek novega predsedstva in na tem sestanku sem predlagal, da je treba se bolj aktivno vključiti pa iti do osnovnih šol, do ravnateljev, ravnateljic, do srednjih šol v Zasavju in jim ponuditi roko, da pri predmetu domovinska vzgoja ali pri zgodovini lahko tudi mi veterani z praktičnim opisom naših izkušenj sodelujemo in širimo vedenje o naši osamosvojitveni vojni. Prav tako sem podal predlog za eno aktivnost, katero bomo probali speljati že naslednje leto. Letos namreč nismo planirali tega finančnega vložka, ampak želel bi, da bi v Zasavju nekje organizirali kak kratek tabor. Enotedenski tabor, kamor bi povabili zainteresirane otroke osnovnošolce. Mi, veterani, bi prevzeli vodenje, delovanje tega tabora, se pravi, otroke bi namestili nekje na terenu, v šotore. Jaz se verjamem, da nam bo slovenska vojska pristopila pa pomagala pri realizaciji tega projekta. Mi bomo pa v enem tedenskem nekako načrtu probali seznaniti te naše otroke, kaj se je dogajalo v naših krajih, jih mečken seznaniti za to vojaško vsebino življenja, katerega smo, je naša generacija še znala. Naslednja generacija, odkar ni več obveznega služenja vojaškega roka, pa tega ne bo znala. Rad bi se tle sklical na doktorja Prebeliča, kjer je v predavanju rekel, a se zavedate, dragi veterani, da bomo mi čez 10-15 let imeli predsednika države, ki ni nikdar nosil uniforme, ki sploh ne ve, kaj je to uniforma. In ta predsednik države bo po funkciji vrhovni poveljnik slovenske vojske. To ne gre. Se pravi, mi bomo probali po naši veteranski liniji narediti čim več, da bi to našo zgodovino, domoljubje in tako naprej prikazali osnovnošolcem pa tudi srednjim šolam, da bi začeli pač malenkost bolj razmišljati pa se pogovarjati o tej zadevi. Ta zadeva nam ni bila dana, zato smo se
krepko morali boriti. Res, da je bila naša vojna samo 10-dnevna, ampak če... Priprave na njo so pa trajale bistveno dlje. Bistveno dlje. In če ne bi bilo te naše vojne, jaz upam trditi, da danes mi mogoče tlele ne bi govorili slovenskega jezika. V državnem zboru ob vašem predlogu za nov praznik suverenosti, mimo grede, ne, ki ne bo, frej, ne, dneva prost dan, je bila kar zanimiva razprava in na eno ste se morali tudi sami odzvati. Čeprav smo dejali, ne bomo politiki govorili, ampak to se nekako paše, sodi k temu vašemu predlogu. Odzvali ste se na besedo poslanke Violete Tomić, ne? Ja, res je. Jaz moram reči, da sem bil žalosten, ko sem to slišal. Ko sem to slišal od poslanke. In seveda sem mogel na ustrezen način tudi reagirati. Če lahko obnovite, kaj je rekla? Da pač v Sloveniji, v osamosvojitveni vojni, pač sploh ni bilo nobenega sovražnika in praznika, vse imamo že dva, kaj ne rabimo nobenega praznika in kak sovražnik, kdo je, kje je bil kakšen sovražnik in tako naprej. Zraven tudi, bom rekel, en vojaško akcijo, se pravi sestrelitev helikopterja v Rožni dolini, omenila in tako naprej. Mislim, da so te stvari bile skrajno neprimerne. In na ustrezen način sem se odzval v smislu, da očitno je za nekatere bila ta vojna, nekateri vemo, ni bila samo 10-dnevna, ampak nekje uradno tisti 10-dnevna, da je bila očitno prekratka za nekatere. Očitno jo niso občutili, doživeli in se ni, ti dogodki se niso dotakli nekaterih državljanov. Očitno drugače ne bi bilo takšnega razmišljanja, niti takšnega govorjenja v hramu demokracije o predlogu praznika, novega praznika, dela, ne dela prostega dneva, se pravi na zadnjo dejanje osamosvojitve, se pravi odhod zadnjega vojaka, ko je zapustil 25. oktobra našo zemljo zadnji vojak sovražne vojske Jugoslovanske ljudske armade takratne. In s tem dnem, s tem momentom smo dejansko imeli popolno suverenost, postali suvereni, kajti takrat so v roke v popolnosti obrambni sistem naše novo nastale domovine prevzele naše obrambne sile, se pravi takratna slovenska vojska, teritorialna obramba še in pa varnostne sistem takratna še imenovana milica, danes je to policija in takrat smo dejansko imeli nadzor nad novo celotnim ozemljem naše domovine Republike brez Slovenije. Vojaka sovražne vojske. Brez sovražne vojske, ki bi bil na naših tleh. Seveda pa vemo, kako se je razplamtela vojna potem na drugih področjih bivših republik, kar je žal, ampak lahko pa rečemo ponosno, da smo jo kar dobro odnesli, ne pa seveda vsi, tisti, ki so izgubili življenje, bili ranjeni ali pa izgubili kakšnega svojca, tega seveda ne morejo reči. Ne. Hvala vama za obisk v studiju. Še bo priložnost, da bomo kakšno rekli, verjetno zdaj z novim predsednikom. Če bomo pa obujali kakšne spomine, bomo pa povabili tudi bivšega predsednika, pa še bivšega predsednika. Tako da, če kje na ETV se bo osamosvojitveni vojni zagotovo še govorilo. Hvala vama. Hvala vam za povabilo. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.